vse lepo pozdravljam na prvem klubskem večeru Delavske zveze SDS. Najprej bi pozdravila med nami naše današnje goste, podpredsednico Slovenske demokratske stranke Gospod Pogodek, gospoda Kmetiča, pa tudi poslanko Državnega zbora v Republiki Sloveniji Suzano Lep Šimenko. Upam, da ste med nami zdravo počutili. Tema današnjega večera je zbrana s posebnim namenom. Brezposelnost mladih, tako v Republiki Sloveniji kot v Evropski uniji, je zelo visoka in samo sem osebno mnenja, da se premalo o tej tematiki govori, še premalo pa se kaj konkretnega naredi. Zato tudi za naslov prvega klubskega večera zbrana shema jamstva za mlade v Republiki Sloveniji in zaposlovanje mladih. Za današnjem večeru bi to problematiko osvetlil glede zaposlovanja mladih. Nekako sem si ta klubski večer zamislila v tem smislu, da bi najprej predstavila moje ugotovitve, ki sem prišla do njih tekom raziskovanja mojega magistrskega dela. Potem bi pa tudi malo goste povprašala, kaj oni mislijo o določenih debatah oziroma temah. Zdaj, zaposlovanje mladih je izziv sodobne družbe. Brezposelnost med mladimi je, kot sem že rekla, tako v Republiki Sloveniji kot na ravni Evropske unije zelo zaskrbljujoča. Še posebej med mladimi od 15. do 24. leta starosti. Vsaka država članice z to problematiko sooča na svoj način. Na ravni EU je pomembna Evropska strategija zaposlovanja, bila sprejeta leta 1997. Cilji so pa celostna zaposlitev, kvaliteta, produktivnost dela, kohezija in vključujoči trg dela. Tudi institucije Evropske unije iščejo rešitve za zmanjšanje brezposelnosti. Zato je tudi Svet ministrov 22. aprila 2013 sprejel priporočilo o vzpostavitvi jamstva za mladino. Junija istega leta pa ga je potrdil Evropski svet. Priporočil je, da se vzpostavi tako imenovane sheme jamstva za mlade, katerih namen je mlade brezposelne osebe trajno povezati s trgom dela znotraj teh ukrepov v okviru sheme jamstva za mlade. Zdaj, v okviru jamstva za mlade bi države članice morale zagotoviti, da mladi, ki so stari manj kot 25 let v 4 mesecih po zaključku šolanja ali izgubi zaposlitve, lahko bodisi najdejo kakovostno zaposlitev primerno njihovi izobrazbi, znanju, spretnostim, izkušnjam, z vajeništvom, potem nadaljnjim izobraževanjem, usposabljanjem, pridobijo izobrazbo, znanje in spretnosti, ki bi jih povezali s trgom dela. Zdaj, težava je v tem, da opredelitve, kakšna pa je dejansko kvalitetna zaposlitev za mlade v nobenem dokumentu Evropske unije ni, tudi na ravni Republike Slovenije, in na to je opozorilo tudi Računsko sodišče Evropske unije. Poudarilo pa je, da Računsko sodišče vidi, da je kakovostna ponudba tista, ki bi morala mlade osebe trajno povezati s trgom dela. Tudi Republika Slovenija je sprejela jamstvo za mlade, in sicer konec januarja leta 2014. Ukrepi so razdeljeni na 4 obdobja. Jaz sem se tekom raziskovanja omejila predvsem na 2 ukrepa, in sicer ukrepi iz 3. obdobja, to je ukrep usposabljanja na delovnem mestu, in pa ukrep iz 4. obdobja, to je ukrep javnih del. Zakaj sem se omejila na ta 2 ukrepa? Na ukrep usposabljanja na delovnem mestu predvsem zato, ker delovnopravno ni urejen v naši zakonodaji. Ukrep javnih del pa predvsem zato, ker je pa normativno nekako zadovoljivo urejeno, da sem potem ta 2 ukrepa med sabo primerjala. Zdaj, v trenutnih gospodarskih razmerah mladi, tako na ravni EU, kot pri nas zelo težko najde sebi primerno zaposlitev. Zdaj, tudi v Republiki Sloveniji ukrepi znotraj sheme jamstva za mlade niso dosegli želenih rezultatov, čeprav statistike kažejo drugače. Pri analizi podatkov sem ugotovila, da gre
mladim ne nudijo ustrezne socialne varnosti. Po zaključku vključenosti mlade brezposelne osebe v ukrep znotraj sheme jamstva za mlade, po zaključku tega ukrepa so ponovno prepustljeni sami sebi in so ponovno v statistiki brezposelnih oseb. Zdaj, če bi mlade lahko znotraj teh ukrepov trajno povezali s trgom dela, bi bil namen te sheme jamstvo za mlade dosežen. Mladim bi se zagotovo povečala priložnost za povečanje njihove zaposljivosti, posledično pa bi se povečala tudi splošna stopnja zaposlenosti mladih. Zdaj, to je kar zadeva nekako obroben mojega pogleda na to vrstno problematiko. Nekaj vprašanj bi zastavila, ko sem že prej rekla našim gostom. Zdaj pa bi začela pri vas, gospod Kmetič. Najprej me zanima, glede na dejstvo, da ste mladost preživljali v drugačnih časih, kot mladost mladi preživljajo danes. Me zanima, kako ste vi iskali zaposlitev, oziroma ali ste vi imeli tudi kakšne težave pri iskanju zaposlitev? Mislim, to je zanimivo vprašanje. To sem ga že parkrat tudi v pogovorih, pa tudi v tej knjigi opisano. Jaz sem bil v bistvu v šoli odličnjak. Jaz sem bil praktično prvi oziroma preizkus odličen, ampak leta 65, ko sem končal osnovno šolo, bila takrat prvič reforma. Dejansko po 15 letih ali pa po 20 letih tega sistema je ta sistem že pripeljal v bistvu v slepo črevo in niso imeli več izhoda in niso vedeli kako naprej in so rekli, gremo reformo. In takrat je bila velika brezposelnost. Okoli mene so bili ljudje s tehnično šolo, z ekonomsko gimnazijo, vsi brezposelni. In v bistvu moj oče je bil pa v penziji že od 58 leta, v bistvu 3 otroci doma, praktično 2 brata sta bila vajenca in jaz sem šel kaj. Kljub temu, da sem bil odličen, nisem šel v gimnazijo, pa to vprašanje, kako bi to sploh preživel, odnosno bili smo revni na način, ampak strojna tovarna, v Trbovlji, ki je bila zaposlevalka, ona je pa takrat še zaposlevala, v bistvu obljubljala je zaposlitev in tudi dajali so lepe nagrade za vajence. Konkreten primer. Plača je bila takrat okoli 40.000 dinarjev, jaz sem dobil v prvem letniku 13.000 dinarjev, drugi letnik 17.000, tretji letnik 24.000. Iz tega velika je bilo pa to, kar se tega tiče, enkratno. S tem, da ta kriza, ko se je stopnevala, ko sem prišel drugi letnik, sem zopet temo 13.000 in potem v tretjem letniku zopet 11.000, da zadeva šla navzdol. Zadeva se pa v bistvu reševala na en način, ker takrat je imela Jugoslavija enkratno priliko, ker Nemčija je bila takrat v gospodarskem vzponu. In Nemci so že v bistvu od 62. leta naprej v stikih z jugoslovansko vlado ponujali delovna mesta Jugoslovanom. In konkretno prvi delavci iz Trbovlje, tudi strojne tovarne, so hodili v Nemčijo že 62. leta. Rekel, sprostil trg dela, ko so hodili pa dol agentje, in so kot so celi avtobusi pošiljali ljudi v Nemčijo, konkretno v Trbovlji, ki to bil Rudis, IBT, strojna tovarna, so pa masovno hodili dol. Tako da v bistvu v Nemčiji, v Avstriji, v Švici je bilo skupno v teh letih čez 2 milijona Jugoslovanov. Več kot 200.000 Slovencev in ta kriza, na en način, takrat, ko je bila, ko v bistvu sploh ne vem, ko se bi končala, če se ne bi zgodba v Nemčiji odprla, se je na en način reševala tako, da so praktično hodili gor. Ko so imeli bistveno večje plače, konkretno moj brat je, kot je delal v strojni tovarni, imel cirka 300 mark plače, v Nemčiji prva plača 1000 mark. In so hodili potem za vikend domov, kupili so avto takoj, prihajali domov. Tako da, predizhodna situacija, glede ekonomske krize, bivšega sistema se je reševala tako. Nadaljevanje te zgodbe je bilo pa še bolj na en način, ker leta 1973 je bila tretja arabsko-izraelska vojna in takrat se je ustanovil OPEC in takrat se je cena nafte dvigla iz cirka $2 na $200. In arabske države polne denarja so šibale denar v evropske banke, banke so ga posojile. In Jugoslavija je takrat dobovala 2 ogromna veljetoka denarja. Eno nakazila z domcev v Jugoslavijo, to je prihajalo milijarde mark, s tem bila marka vedno podcenjena, to je dokazano strokovno in to. In pa najemajo so posojila. Takrat so cirka vzeli 20 milijard posojila in zlato obdobje bivšega sistema, če lahko temu tako rečem, je bil tega 72. do 79. leta. In takrat je rekel Kardel, mi smo pa zdaj bogata družba in kar naenkrat se je potem začela delati pa nadgradnja. Tudi z samo prispevki, ki vi morate vedeti, da ta Slovenija ali pa tudi Jugoslavija je bila specifikum, ob tem, da smo plačevali vse davke, smo potem še samo prispevki ceste, vrtce, šole, tako in
ko je bilo to narejeno, potem pa ni bilo trajnega denarja v budžetu za to financiranje in to je pa potem že druga zgodba. Skratka, da končam. 65 leta je bila brezposelnost, velika, na način tudi nismo bili tako zaščiteni kot danes, otroci, jaz sem bil sobivajenec, sem moral pozim januarja meseca delati beton, šaflam, pa izrazil s tem, ko rekla ni dobljena varstva predela, pa karkoli, ko to lahko sam poznamo, ampak se je zadeva, končala. No, ampak že 79. leta, ko mogla država odplačevati tuje kredite, pa to ni pa v stanju, in takrat je Broz pred smrtjo že izjavil Jugoslavija bankroto in potem je šla pa zgodba navzdol. In zakaj, če zdaj potiknemo paralelno na današnje stanje, ta bivša država, pa tudi Slovenija, je cvetela ali pa gospodarsko rasla, dokler so prihajali tuje akumulacije, tuji krediti. V momentu, ko je morali pa to začeti plačevati ali pa živeti z lastnimi denarnimi izvori, se pa zadeva ustavlja, ampak to se je v prejšnjem sistemu reševalo z inflacijo, ki je začela 80 30%, končala se je leta 89 za 1000%, to je v bistvu uničila vsa razmerja, ki so veljala. In mi še danes v bistvu ne moramo popraviti, glede na to, da mi nimamo avtohtonih privatnih lastnikov, ki bi stajali gor gradili zdrava delovna mesta, ampak vedno čakamo ali Evropsko unijo, pa resolucijo, ali država, karkoli, in tle bo še kar problem izraženo. To ne smo se po drugi svetovni vojni. Se strinjamo. Elita je bila eliminirana in to ne še danes je, pa in še dolgo, ker ta nova elita, in pa zopet, če gledamo zdaj to obdobje rasti, dokler so bili krediti, ala Zdenko Pavček pa tiste, so stvari laufali, ali pa Zidar, pa avtocesta, pa tako naprej. V momentu, ko se to ustavilo, se pa podaška aktivnost dobesedno ustavila. Mi smo spet tam, ko ni mu, skratka na začetku. In tu nas čakajo v bistvu na veliko radikalno spremembo, če hočemo trajno, pa osnovna stvar, to pa vemo, 60 000 mladih v tujini, presuje nastope, Avstrija, Nemčijo. Zgodba se ponavlja. Po 25 letih se je krog zasukal in se zgodba isto ponavlja. Ja, sama sem osebno mnenja, da v bistvu ti ukrepi ne nudijo kakovostnih zaposlitev. Zdaj pa bi vprašala vas, gospa Godec. Kako bi vi rešili to vrstno težavo, da bi mladi strani povedali trgom dela? Kot nekdanje direktorica Univerze v Šentjurju, kako ste v bistvu vi doživljali, recimo, ukrep javnih del? Če lahko vidite to izkušnjo. Kako vi vidite ta ukrep? Ja, jaz sem delala kot direktor Slovenske univerze, smo kar veliko zaposlovali preko javnih del in pa preko tega programa usposabljanja na delovnem mestu. Jaz moram reči, da zdaj to je odvisno, kako ti kot direktor tega dela vzameš kot res priložnost, da nekomu ponudiš potem tudi kasneje delo oziroma ga izobraziš za tisto, kar pripraviš na delo tistega, kar ga potem potrebuješ, ali pa vzameš lahko to zadevo kot, recimo, če si v vlogi delodajalca, kot izkoriščene brezposelne delovne sile. Zdaj, jaz sem šla bolj na to, da sem iskala kadre, ki so mi koristili kot delodajalcu in da so koristili tudi človeku, ki sem ga zaposlila. Torej, da je bila zadeva obojestranska, ker le v tem primeru potem je bilo možno doseči maksimalno strani zaposlenega, zadovoljstvo zaposlenega, za dobro delo v organizaciji. No in če gledam sam javna dela, recimo mene je motil vedno pri javnih delih, da sem mogla, seveda najprej čisto tako sam kot delodajalec sem si sama predstavila delovno silo, ali pa so prišli do mene, torej Zavod za zaposlovanje ni imel nobene funkcije. Ni bil Zavod za zaposlovanje tisti, ki bi rekel, ta in ta je, sicer so pošiljali, če recimo, ampak so postali vedno takšne kadre, ki moram reči, da ne vem, tako kot neko kolega, ne vem, v Vino Strogarstvu so postali ekonomista, kaj bo sistem pomagal, mi je rekel enkrat. In pri nas je bilo isto. Tako da ponovno šli na to, prvo leto sem šla na slepo, drugo leto sem si pa v bistvu jaz predstavila, oziroma smo nekako skupaj poiskali človeka, ki bi lahko bil. Ko si našel človeka, si ga pa te prvo vprašal, kako dolgo si na zavodu, ker so omejitve, torej na zavodu mora biti človek, mislim, da 12 mesecev, in potem, torej brezposelno osebo, potem ga zaposliš. In to smo to rešili. Ali je to prava izobrazba, glavne neke tiste administrativne zadeve. V bistvu ljudje, recimo, mi smo razpisovali ponudbo povpraševanja za 5. stopnjo, ni bilo nobenega takega, so se pojavili ljudje za 7. stopnjo, ki so bili pripravljeni za nižjo plačo delati, vendar ta administracija pač tega ni dovolila. In so rekli, ne, mora biti točno ta stopnja. Čeprav so ljudje bili pač pripravljeni, samo da gre delati. No in kasneje potem, to je ena stvar,
In po letu dni je pač si mogel iti naokrog, torej tega človeka več nisi smel nikjer zaposliti prek take sheme, ne? Torej ali si ga zaposlil sam ali pa prek te dni šlo več. No? Tako da, jaz moram reči, da sem v teh letih, 5 let smo to delali, no? Sem potem naknadno zaposlila od 6 ljudi, mislim, da je bil polovični uspeh, torej 50% ljudi je potem ostalo, vendar spet ni ostalo za nedoločen čas, ker smo bili pač premajhni, ampak preko projektov, ampak smo uspeli skozi to. Usposabljanje na delovnem mestu je za mene stran držen čas, po pravici povedano, zato ker traja 2 ali 3 mesece. In kaj se zgodi? Zdaj ti človeka dobiš 2 mesecih, to je zdaj pač javni zavod, ne ga lahko hiter narediš, ga naučiš, ki druge v proizvodnji mogoče težje, ne? Ampak potem gre, ne? Spet ga lahko zaposliš kot za nedoločen čas sam oziroma s svojim denarjem. Če tega nimaš, potem je to v bistvu res... Meni so bolj ta jamstva za mlade oziroma te, kar javna dela v socialnem delovnem mestu, neko lažno upanje ljudem, da bodo potem dobili zaposlitve, ne? So delodajalci, ki človeku obljubljajo, skozi vse polte bomo še zaposlili po letu dni, sam pa v bistvu veš, da to ne gre. Ker denarja ni, recimo, ne, in ljudje jim govorijo, ja, po letu dni boste, ne, in potem se dogaja stvari, da tudi tisti, ki so zaposleni preko javnih del, na koncu izsiljujejo, ne, zaposliti me morate, nikjer ne piše, ne, imaš za leto dni pogodbo in je to, ne. Tako da je to čisto odvisno od delodajalca, kakšni so njegovi nameni, pa seveda tudi tistega, ki ga zaposliš. Tako da jaz, izkušnje kot takšne, če bi vprašala za tiste, ki so pri nas delali, rekli, da je bilo okej, ne, ker smo pač se ohranili neka, tudi sem, če ga nisem mogla sama zaposliti, sem priporočala nekomu, da je tega vzam, ker je pač okej, ne. Drugače se mi pa zdi, no, da, ne vem, meni je nek vrsten način socialno, ti zagotoviš človeku za to leto dni, ne, pri tem javnih delih, vendar je za njega, tistega, ki se zaposli prek javnih del, po mojem mir točno 3 mesece. Po 3 mesecih se že začne pri njemu, kje bom pa čez 7 mesecev naprej. Tako da, se pa strinjam s tem, da vse resolucije govorijo o kvalitetni oziroma kakovostni zaposlitvi povezavi s trgom dela, ki jaz ne vem, kaj je to za kakovostno. Kakovostno je bilo to izobraziti pa zaposliti. In to je to. Ampak tega pri nas ni. Vse pri nas ne. Dejansko, tako, ne, kot ste rekli, ne, delodajalci zelo znajo izkoriščati te ukrepe, ne. Ukrepi se znajo zelo izkoriščati, ker, no, če lahko samo to pri usposabljanju na delovnem mestu, morate vedeti, da delodajalec dobi denar, ker si mentor pač človeku, dobiš denar, nimaš pa nobenih obveznosti, ne. Človek, ki se pa zaposli, dobi pa 3 evre na aktivno uro oziroma 1,5, če je upravičen do nekih drugih prejemkov še, ne. In zdaj se to izračunite, ne, dobi pa še prevozne stroške po marcu, ne. Ampak to dobi preko zavoda oziroma tisti tam. Ne dobi pa zavarovanja. Človek, ki dela na usposabljanju na delovnem mestu, 3 mesecih ni zavarovan zdravstveno. Ker delodajalec tega ne krije, nima nobenih stroškov, zavod tega ne krije. Kje pa je zavarovan? To si morate sam poskrbeti. On, ko gre v usposabljanje na delovnem mestu 2 ali 3 mesece, mora predhodno podpisati, da je zdravstveno zavarovan. Zdaj pa zavarovanje pa lahko prek centra za socialno delo ali pa prek moža, prek žene, kakorkoli. Torej, Anja Kopač Mrak, bom rekla, podpira to, kar ona govori ravno nasprotno, ne, da tega ne sme biti izkoriščene, Ravno to se dogaja tudi noter in to noben ne ve, ne. V bistvu, se ne ve. Ker recimo pri usposabljanju, ne, ti udeleženci usposabljanj, ko opravljajo to usposabljanje, opravljajo dejansko delo, ne. In to delo v bistvu ima vse elemente delovnega razmerja in jaz osebno sem mnenja, da bi morali skleniti posebno pogodbo, ne. Ne zdaj v zaposlitvi, ampak ne vem, da bi imeli tudi potem delovno pravno varstvo iz tega naslova, ne. Ker nimajo nobenih pravic, ne. Nobenih pravic nimajo. Torej 3 mesece so brez tega. Zdaj pa odvisno delodajalca, delodajalec da pa lahko šiba kakor čez napotjac, če je takšen delodajalec, ne. Če nisi fair. Zdaj, poslanka, gospa Suzana me malo presenetila, imam zdaj slajda, ker je bilo rečeno, da vas ne bo. Vas bi pa vprašala, kaj pa vi menite, a država dovolj nameni malo finančnega vidika, no, za mlade, za ukrepe, zelo reaktivne politike zaposlovanja. Kako vi vidite? Moje mnenje je, tako kot je že rekel, da sistem bolj daje neko lažno upanje.
mislim, da treba postaviti celotni sistem, potrebno je razbremeniti gospodarstvo, da bo gospodarstvo tisto, ki bo zaposlovalo. Zdaj ravno smo imeli v državnem zboru na predlog poslanske skupine Slovenske demokratske stranke tudi obravnavo zakona, s kateri smo želeli uvesti sistem vajeništva. To so recimo stvari, s katerimi bi se lahko država ukvarjala in ne rešiti konkretno. In to je v bistvu način skozi izobraževalni sistem, ki naj bo, bom rekla, ne kompromis inštitucije izobraževanja in pa na drugi strani delodajalca. Edino tako bomo dobili človeka, ki bo dejansko usposobljen, ki bo imel primerna znanja in na nek način bo tudi se mu s tem olajšal sam prehod potem do delovne razmerje. Ker, ne vem, podjetje bo že skozi izobraževalni sistem, skozi, ne vem, obdobje 3-4 let razumilo, spoznalo človeka in koliko se bo izkazalo, da bo zagotovo zaposlilo. In to je edina prava pot. Zdaj govoriti o tem, koliko denarja finančno naj se namenja, da ta namene se mi zdi popolnoma nesmiselno. Mi moramo razbremeniti gospodarstvo, da bo zaposlovalo, moramo se zavedati tega, da smo časa obdobja pred krize, pa do danes dobili 68,000 delovnih mest v realnem sektorju. In to šteje, saj pač poudarjam, zdaj ta realni sektor, ravno zaradi tega, ker to je tisto, kar je ključno in ki dansko potem drži na nogah celotni sistem, celotni državni aparat, kakorkoli obrnemo. Potrebujemo seveda javno prav, potrebujemo zaposlene, da se vzdržuje ne zdravstvo, že izobraževanje in ostalo, ampak ključno pa je, da imamo čim več dela na poslovnem sektorju. In to je tisto, čemu bi tako povedali. Saj to so neke kratkoročne rešitve, dobijo nek stik, dobijo kakve izkušnje, ampak generalno je treba stvari začeti reševati sistemsko. Zdaj bi se pa jaz upravičila, ker bi zapustila. Če smem. Ob 9 tela gledamo ponovno, ne? To pa ne vem, ob 8 je živo, zdaj pa ponovno. Ja, na novi oddaja aktualno. O proški dečki in gospe, ki je zginila. Odločitev, da Je danes zginila. No, tudi da vidim. Ja, danes je zginila. Tako da uživajte še naprej. Hvala lepo. Ja, zdaj na prosojnici oziroma imate na Vizija projekciji, imate statistične podatke, povprečno stopnjo brezposelnosti mladih v različnih državah. Danska, Nemčija, Nizozemska, Avstrija in Norveška. Zdaj v teh državah je bila ta brezposelnost nekje 10%, ne, od 2008 do 2014. Zdaj, če pa pogledamo v Slovenijo, ne, ko pa prikazuje brezposelnost mladih starih do 24 let v Sloveniji, je pa od 10 do skoraj 22%. Ne. Dejansko lahko res vidite, kako velika razlika je. Recimo različne države pa pri nas. Zdaj se spet vrnem na naša dva gosta. Zdaj me pa zanima, zakaj vi dva menite, zakaj je takšna razlika med različnimi državami in med Slovenijo? Kot sem že prej povedal, ne, mi zdravih lastnikov vemo, kaj se je dogajalo 45 let, potem je pa to bilo preko z vrha, postavljali so politične fabrike. Ne. In v bistvu tudi te fabrike, kako Slovenija je koristila takrat zaprti gozdarski prostor, bila je najbolj razvita, ne. Tudi preko zakaj pa nas bilo gradbeništvo tako vse razvito, ker smo trikrat dražje prodajali na jug, toliko, če bi potem izvažali Avstrijo pa Nemčijo. Ne. In to je, dokler je bila ta konjunktura in lahko tudi ta preko nezdravi gospodarski razvoj postavljam politično deloval. Ne. V momentu, ko pa to v bistvu bilo končano, ne, se pa ta agonija potem, da smo vsi imeli kao delo, ne, ob tem, da je bilo samo od razruženega dela, morate vedeti, da se je takrat Jugoslavije zaposlilo cirka 1 milijon ljudi v administraciji. Ko so se ene firme postavili 5-6 služb, 5 direktorjev, 5 tajnic, tako naprej. In to je bilo umetno zaposlovanje ob tem, da morate vi vedeti, leta 1975 je imela Jugoslavija 22 milijonov prebivalcev in mi smo pred imeli zaposlitev cirka 5,6 milijonov. Amerika je takrat imela 200 milijonov prebivalcev, imela pa 105 milijonov zaposlenih. Tako ta bivša Jugoslavija, ta komunistično vodeno gospodarstvo nikoli ni bilo v stanju ustvarjati zdravih delovnih mest. Mi pa nažalost v teh 25 letih v Sloveniji samo nadaljujemo to zgodbo. Mi to zgodbo sploh še nismo
na način prekinili, pa potem ustvarili zdravo. Ker zlato obdobje, ko so bile tako imenovane greenfield investicije, ko je bilo teh delovnih mest, ko se jih ponuja, ko se ponuje vladanja, smo mi zamudili politično, namenoma. Ne. To obdobje je končano, danes je kruta borba, kot je naprej pride IBM, pa to so Mađarska, Hrvaška, pa vsi se borijo, vsi zdaj ponujajo preko ugodne pogoje, prije tu kapital in v Sloveniji v tem momentu največ problem prostorsko planirano načrtovanje, draga zemljišča in utopija. In tle, zdaj, to pa zdaj grobo govorim, ali bo moral priti do enega zloma, pa potem zdravorazumski pristop v smislu realnosti tega sveta in narediti pravo ukrepe, ali pa na način vleči naprej to zgodbo, ki mi moramo vedeti, da danes smo mi družba, kako bi rekel, ko kastna družba, ko v Indiji. Na en način milijon ljudi so razmerno dobro živi, pol milijona nekje iz rok v usta pa vtučila, pol milijona je pod vodo. In pod vodo in največ mladih in mi to mirno opazujemo, da ali grejo stran, ali grejo potem v narkomanijo, ali se zabi, ali živijo doma, hotel mama. Ne? In to je v bistvu država, ki noče, ne zna produktivno zaposliti lastnega prebivalstva. Ni šans, da bo koli bogata, bo životarila, lahko se pa tudi na način sesuje. Skratka, preko trenutki odločitve, ko bo ta politika slovenska, ki je pa tudi en fenomen, ne? Ker po svetu, če gledamo demokracije, so v politiko prihajali ljudje, ki so nekaj ustvarili. Ki so šli v politiko ne zato, da bo preživel, ampak da bo pomagal širši družbeni skupnosti države. Ne? In to so bili modri ljudje, ki so tudi izhajali iz realne ekonomije in so državi dejali samo to, kot je nujno potrebovala za servisiranje občanov. Ne? Mi smo pa kontra postavili. Predstavljava država Bog, ki je vzela, kar je pasalo. Vi morate pogledati to zdaj. Ne? Jaz sem bil član delavskega sveta, preko nekoč v sekciji za vleko vlako Ljubljana. Mi smo odločali v bistvu samo o 1% veliko sredstva. Konkretno za odločevanje posojil bančnik smo mi več delali, kot so vrtače za 1500 strelov. In kaj se nismo delavski svet odločil? Nič. Vse je bilo že na način strateško tako zapeljano in na koncu je bil pa še so kriv, ne? Ker si samo upravljal, ker si bil lastnik kao te države, bi si smel štrajkati proti sebi, ker si nekaj proti sebi. Ne? In to norost, to neumnost, ali pa to, da nimamo veliko zdravih gospodarstvenikov, danes hvala Bogu v SDS-u to imamo in predlogi, ki so v parlamentu, so to pravi. Ne? Samo očitno zaenkrat še ni dovolj hudo, da bi širši veliko folk to videl, pa dal veliko zeleno luč, v tej eliti, da bo pa to kvazi eliti, ki danes dala tej državi, pa ne pričakovati, ker oni pa v bistvu delajo samo za lastne interese. To niso zdravi lastniki, ki bi delali za razvoj gospodarstva, ker v Nemčiji pa v ustavi napisano, ne, da lastnina mora biti v funkciji zdravega gospodarskega in socialnega razvoja. Lastnina ni sama sebi namen, da smisel tega ne spaješ vel, ampak da bi vsi tega nekaj imeli. Pri nas smo pa daleč od tega. Kar se tega tiče, trenutno jaz v tej konstelaciji sil enih rešitev, preko takih trajnih ali pa radikalnih, ki bi te trende obrnati ne vidi. Ne. Hvala Bogu, da imamo danes Evropsko unijo prosti protok in da pametni ljudje, kar je pa tragedija za državo, ne, ker pametni ljudje poštevamo hitro bodo dobili eksistenco in bo vredno tam ostane. Ni dovolj, pa zdaj vemo, kaj dovolj na gor. Streznitev, veliko voljivcev, državljanov, lastnikov te države je nujno potrebno čim prej. Ja, zdaj jaz lahko rečem, da recimo smo verjetno pričakovali tam pred 25 leti resetiranje. Mislim, ne pričakovali, bilo najboljše resetiranje. Pričakovali smo pomiselni preskok iz juge, to, kar je bilo rečeno iz čistine. Mi smo pa prenesli v bistvu iz juge ta sistem naprej. Samo prednačno malo smo obrnili. Takrat na naše pomladne stranke niso bile vešče, ni bilo te demokracije, prej ni bilo teh izkušnji in zato je pač. Ampak dobro, to je bilo zdaj kar je, ampak verjetno bi bilo treba tudi zdaj resetirati določene zadeve, ker gledajte, tako kot je bilo rečeno, mi smo povečevali javni sektor, ne, še zdaj ga povečujemo, 40,000 ljudi, ne, kam, mislim, kdo poustvarja zdaj delovna mesta, javni sektor, mislim, kaj smo prišli, ne, pa se zdaj zaposluje javni sektor in vi morate vedeti, da najbolj cenjeni poklici oziroma zaposlitve smo v javnem sektorju, ne, kar je žalostno, zdaj pa javni sektor mora z časom živeti, ne, kar ne gre. Pogledajte recimo tudi to, ne, kdo v tujih državah oziroma teh državah, ki so bile tam bolj navedene, glavni ministri so finančni in gospodarski minister.
Mislim, kar reče finančni in gospodarski, to je to. Kaj pa pri nas, se še vemo, ne, zakaj sploh imamo gospodarskega ministra, nekateri smo ne vem, kdo je, ne. O finančnem že vemo, ne, ker je pač se tukaj to dela, ampak gospodarskega jaz sploh ne vem, zakaj imamo, ne. On dela samo na turizmu, to smo spet tam. Recimo, to so ene zadeve. Zdaj, hkrati smo, torej nismo bili sposobni miselnega preskoka tudi v konkurenčnost. Konkurenčnosti pri nas ne sme biti, ker to je pa potem narobe, grdi kapitalisti, ne. To se pravi in zdravstvo in šolstvo, konkurence ne sme biti, ne. Torej, mi moramo biti isti v revščini ali pa bolj v revščini. No, in pa to okostnelo razmišljanje ali pa ta sistem, aparat nas še zelo tok in izobraževanje se ne da, ne da se ne da, no, ampak izgovori so, češ ne da vse, ne, to tak je in vse ne da, kaze so se zaprli in ko ti prideš z dualnim sistemom oziroma sistemom vajeništva, je seveda tisoč in en problem, da se to ne da narediti, ne, tisoč in en problem. Mi smo imeli dualni sistem, ki je propadel nekje 2006, propadel pa je enostavno zato, pravim to, moja pažnja so bila, ker sem delala takrat v šolstvu, da smo enostavno iz Nemčije ta dualni sistem, ki ima 40-letno tradicijo, prenesli direktno v Slovenijo. Kar ne gre. Mislim, ne moreš ti od enega, ki je 40 let, lahko kopiraš, ne moreš pa direktno. In naši delodajalci niso bili na to pripravljeni, niso vedeli, kaj je to mentorstvo, šole sploh niso vedeli, kaj se jim dogaja, poslali so ljudi, ja, vemo, pa so pa tam pometali, pa kavice kupali, a pri avtomehanikih Bog ne stvar, da bi nas povedal. Poleg tega imamo še mi strokovnjake, nekatere, ki svoje znanje ne želijo deliti mladim. Zaradi konkurence. Spet konkurence, seveda, namesto da bi dali svoje znanje, niso vsi takšni, ampak ne da damo svoje znanje naprej. In to, da brezposelnost je tudi to, da smo mi v nekem trenutku uničili naravoslovne poklice oziroma poklice. Nam poklici umirajo, recimo, ne dobiš keramičarja, da se na glavo postaviš, ne. Če ga pa dobiš, je pa drag zato, ker jih ni. Pa imamo, ne vem, različne poklice, ki enostavno jih umirajo, ne, in pa se gremo v butične neke delavnice, že da bomo staro obrt obnavljali, ampak to ni denar, to ne prenaša zaposlitev, ne. In smo šli na to zadevo, da filofaks in FDF, to so najbolj cenjene faksi, ne, ker se poslujejo v javnem sektorju. Javni sektor je pa volilno telo vladajoče levice, ne. In je fajn, ne, mislim, dajmo jih vsi take zaposlovati v javnem sektorju in bolj je ta žalost, da otroci pač morajo iti, ne, v tujino in je, pri nas je še vedno biti sramotno iti na poklicno šolo. To je sramotno, treba iti v gimnazijo. Glejte, mi smo odpirali 4 oddelki gimnazije, zdaj imamo 7 oddelkov prvih letnikov v gimnaziji. A morajo vsi v gimnaziji iti, ne? Mi moramo tu, čeprav o tem govorimo že jesene v šolstvu 95 let, mislim, da že takrat govorimo, kako moramo zadeve obrniti, ne. In jaz sem šla na naravoslovno-tehnično, naravoslovno-matematično, ta FDT, no. To je bilo, mislim, Baustav, ne. Vsi družboslovje, to so zaposlitve, ne. In mi že 20 let govorimo, da recimo je preveč zgodovinarjev in FDV-cev, ampak še vse gre tja. Še recimo. In to so te brezposelni. Mi sproduciramo preveč družboslovnih, tam na drugi strani nam manjkajo ti. To pa, kar je pa Suzana rekla, pa definitivno mi imamo gospodarstvo, ki bi zaposloval. In zato to ostaja tudi, ne. Javni sektor več enkrat upokne. 100%. In tisti, ki pa se izobražajo, ali zdravniki, ali tak naprej grejo pa ven, ker tu so pogoji nemogoči. Se niti ne dovolijo delati, razne spletke in tako naprej. Jaz sem moram strinjati, no, prenesli smo te zadeve in jih nismo rešili in javni sektor nam vlada nekaj. Je bo treba vajeništvo nazaj po mojem, ampak mi smo zdaj že tretjič vložili. Pa še smo najdli že pa ta 5. razlog, da to ni mogoče, ne. Pa tudi pogoje postavljajo obupne, ker je pač je zraven, sem imela vajen, ko sem dala ta pripravljivost, je bilo krasno, zelo zadovoljna. Tudi strani obrtne zbornice, vse tako laufa razumije, ampak zdaj nekako spet uvajajo razne predloge, take še večji, vse bi ležali na nas delodajalci. Država ni pripravljena nič, samo
še više normative ne bo stavljati. Glede zavarovanja, obvezne zaposlitve, pa tudi če iz Maribora bi ne hodil, a veste, to ni logike nobene. Ne cenijo pa, da nekoga izobraziš, pa meni ni pometu, ampak je delo, da se učil. Ne, se pravi, in to je problem, ker ti moraš v tem primeru vajništva, jaz mislim, da moraš izobraziti, pripravi delodajalca na to, ne, s tem seveda, da pa ne od njega vse, mislim, samo obveznosti, ne, jaz se strinjam s tem, da moraš ceniti to, da se, in to se recimo v tujini ceni, ne, delodajalec izobrazi, on ga ima skozi tam in da tudi potem zaposli, seveda ga, ker ga, in to je prilika, da ti vajenca izobraziš, mu daš svoje znanje in ga potem zaposliš, ker on gre pol naprej, ne pa ti, da zdaj imaš tam tistih par mesecev, recimo tak je bilo, no, zdaj bom rekla, kako prvacem, par mesecev pa več ga ni bilo, ne. Torej, da ga imaš kontinuirano, da se mu pa da seveda tudi neka nagrada, mislim, čisto stojno otrok ne bo hodil, ne. Mislim, to je bilo, ker to je to, da on tudi začne tudi svoje delo ceniti. Mora se ceniti. Moje delo je vrednoteno s tolikim vrednoteno s pohvalom in tako naprej, ampak tudi finančno. Ker pa se pa ne cenijo mlade rečejo, mislim, pa ne zato, da se narediš za to in tudi kaj, ampak je pa cena tudi tvojega dela. Je pa tako se rekla, ne, izumirajo. Sploh ni ljudi, jaz že par let objavljam verjetno na vseh straneh, da vzamem mladence. Se ne javljajo v Ljubljani, se ne javljajo. Jih ni. Ja, se pravim, to je najbolj žalostno, da poklicov več ni enostavno, ni in se zapirajo šole. Je pa en primer, ne vem, če zdaj lahko, ker v bistvu povezan z zaposlenim, to je, jaz sem delala s Steklarno Rogaško Slatina, ki je zdaj kaže kot zelo uspešno. Ne. Mi smo začeli v 12, mislim, da v enem projektu, namreč oni so želeli, videli so, da imajo sam starejše noter, ne, in steklo prihajalce in steklo brusilce, samo starejše. Mladih ni bilo, na šole ni bilo upisanih, ker to je pač tam neko delo, ne, in so se odločili v sami steklarni, da bodo te znotraj prekvalificirane steklo prihajalce in steklo brusilce, ker pa ponekod je bilo preveč, in da bojo probali še tudi brezposelni. In so mogli zato imeti ta poklic standard na CPI-ju prijavljen, ne, in bil je sicer ta poklic iz leta, standardi pa vsekako mora to izgledati iz leta 95. Zdaj si vi predstavljate, inštitucija, to je Center za poklicno izobraževanje, je prenavljala ta program, ker se pa tehnologija spreminja, mora biti drugače, se moraš učiti, ne, od 95. oziroma 97. do 2012. Pa niso nič skupaj spravili, ne, sam prenavljali se je prenavljali. In potem je prišel kadrovnik k meni in rekel, poslušajte, vi delate na teh projektih, kaj če bi mi dobili evropski denar, bi ta program spremenili, ker tehnologija je šla naprej, morajo se učiti na novih zadevah. In smo to naredili. Oni so tam prekvalificirali 40 ljudi, zdaj so še že v novo zadevo. Je bilo pa zelo slabo, ker so bili pa, niso vedeli, ali bojo obstali ali ne. In ko je prišel tujec, lastnik, ko je začel vlagati tudi te kadre prekvalificirane, ko je dal denar, kljub temu, da več projekta ni bilo v novo prekvalifikacijo, nove izobraževanje. Kaj se je zgodilo? Ne samo znotraj, da so znotraj Rogaške te steklarne izobraževali svoje delavce. V šolah so se pojavili otroci, so se upisali, ker so videli perspektivo. Prej je bilo, smo denar take delali, ko je prišel tujec, so videli okoliški starši, zdaj pa je perspektiva. In zdaj imajo upisan prvi letnik. In imajo v zadnjih že stojijo otroci novi, ki se bo upisali. Ne? In zdaj, kaj? Pred mesecem ni v Tarči, ki je bilo, da je bila Popočeva v Tarči, ona je 3-krat ponovila Steklarna Rogaška Slatina. 3-krat, kot da je ona jo to naredila. Ja, nisi jo, ne? Jaz sem sicer tvitnala in 2-krat, ne? Ker vem, da ker sem delala z Rogaško v tistem trenutku, ko so delali prekvalifikacije, ko smo prekvalificirali ljudi, ko je prišel tujec noter, točno poznam situacijo in če tega tujca ne bi takrat bilo, ko so v bistvu naredili, so tudi znotraj proizvodno, kadre je začeli izobraževati, zdaj se je zadeva dvignala, tudi vpis v srednjo šolo Rogaška, ki je za steklarno bila, prvenstveno namenjen, je nov vpis. Torej, tudi ta moment je. In pravim, da tudi lastnik, tam, ker pač, če imaš tovarno, ki je vezana na okoliš, ne, tam Rogaške, to mislim,
tukaj primer, da se da. Vse se da, če se le hoče. Če se ne hoče. Zdaj tukaj imate recimo lahko vidite, ne, dejansko koliko je bilo izhodov zaposlitev, ne, iz programa usposabljanja na delovnem mestu. Potem imam pa še ukrep javnih del. Je bilo pa še manj. Potem trajne povezanosti s trgom dela, ne, dejansko so potem te osebe lepo imamo. Aha, tukaj imaš 1499 pa 500, to se je zaposlil, pa si se zadnji polovica. Ne, manj. Tudi s tem, da pol je bil, da je, ko se je začela shema, ne, je bilo še manj, ne, prek ukrepa javnih del, ker tega ukrepa dejansko sploh niso znotraj ukrepa sheme vključeni. Kot ukrep javnih del so vse dva, ne. In se potem nabrali to veliko tem dolgotrajno brezposelnih oseb. Ja, se pravi, zdaj, če lahko vzamemo, ne, nekako, mislim, da se vsi strinjamo, ne, da bi mladi mogli zagotoviti finančno pa materialno varnost, ne. Ampak na tak način zagotovo to ne bomo dosegli, ne. Se pravi, da bi tudi znotraj teh ukrepov bilo potrebno, da osebe, ki so vključene v ta ukrep, po zaključku tega ukrepa dobijo ali neko pogodbo, tudi če za določen čas, ne, neko garancijo, ne, da potem lažje pridejo na trg dela, ne. Je, ker zdaj v razpisu za javna dela, ko se ti prijaviš, imaš rubriko, koliko ste jih do sedaj zaposlili po javnih delih. Torej, če ne, potem si napisal tam enega, dva ali pa nič, ne, in to je bilo pa merilo, če si napisal nič, pa nisi dobil tistih točk, ne. Če si tukaj zadobil, si dobil, ampak to je od 10 točk, 1 točka to nič ne pomeni, ne. Torej, ja, pogoj bi lahko bil, ne, če ti po končanem, recimo, javnih delih zaposliš, potem imaš prednost, tako da zaposliš tudi v javna dela. To na tem delodajalci bo napisal. Ja, seveda ne. Ker so redki delodajalci, ki so sposobni leto dni naprej povedati, aha, tega bom pa zaposlil. Ne, mislim, zdaj, redki so, ne, se vidi, ampak leto dni je v naši državi tukaj, stvari se zgodi turbulentno, da kjer delodajalec niti ne ve, danes smo, jutri ne bo več imel, ne. Edini, ki lahko mogoče v javnem sektorju, ampak vprašanje. To je eno. Jamstvo za mlade, recimo tisto, kar je spodbuda delodajalcev, da ne plačamo prispevka, če ga zaposli, se to je okej, vse vredno, ampak mene zanima in sem se listo napisala, da vprašala vlado, ker zdaj 2 leti njim tega, ne, oni torej, če zaposlijo mladega do 30 let, so upravičeni prispevkom, ne. Mene zdaj zanima, koliko teh mladih po 2 letih so pa pol naprej res zaposlili. Ali so zaposlili spet tam zato, da so dobili sredstva, torej, da so bili oproščeni, ker en razpis je, ker morajo biti za nedoločen čas, enem pa ni, ne. In veste, kaj se dogaja, ne? Dogaja se to, kar so se delodajalci pogovarjali. Okej, zdaj ga bomo zaposlili za 2 leti, bomo oproščeni tega, pa ga bom odpustil, pa bom novega zaposlil. Pa ne rečem, da vsi. Ampak se najdejo tudi takšni, ki pač to probajo izkoristiti, ne. In to država tudi ne bi smela dovoliti, da se take stvari v bistvu dogaja. In jaz imam te subvencije, to niso rešitve, tako rekla sem. Mi ne bomo na subvencijah živeti. Če bomo mi na subvencijah živeli, to ni nič. Subvencionirajte vse delodajalce, to pa pomeni znižati davek na delo in tako naprej. To so subvencije, to so tiste prave subvencije, ki bodo dale, ne mi pa višamo prispevka za davke, ko se je na tisti plači vrn, ne. Ko ti gledaš plačo po pol, ne vem, ki te mine, ko vidiš kot procent, 45% daš državi, ne. Lepo vas prosim. Subvencija je bila, to znižite, pa se bo zaposlovalo. Zdaj pa vas pozivam še, če imate kakšno vprašanje za gosta ali pa, ne vem, kak komentar. Javno delo. So samo ukrep, pač delodajalcev, ki se izkorišča. Tudi mladi opravljajo redno delo. V pogodbi sicer zapisano, da opravljajo samo določeno delo, dejansko opravljajo redno delo. Seveda se želijo čim bolj izkazati, upamo, da bodo zaposleni po izteku pogodbe
tudi se jih na nek način drži, no. Se da ena življenka, ne. Tudi potem se take delavce oziroma brezposelne osebe po izteku pogodbe ti delodajalci poročajo drugemu. Jaz imam pač izkušnjo iz javne uprave z občine. In sem v bistvu upravljala javno delo na 5 različnih občinah. In tudi v drugi občini sem celo leto upravljala njeno delo svetovalca, dejansko pa na pogodba javno delo. Jaz bi tudi tako rekla, ne. Pogodba javno delo piše noter, da moraš imeti mentorja, ne moreš upravljati samostojno svojega dela in tako naprej. Ne. To ne moreš imeti skozi nekoga, torej vi ne bi smela samostojno upravljati nobenega dela. Ne. Jaz bom čisto konkretno povedala, mene je to nesmisel. Pa zdaj ne govorimo o vašem primeru. Jaz verjamem, da so javna dela, ker ti ne moreš samostojno upravljati, ti ne moreš prevzemati odgovornosti, ki ti ne sme biti naložena kot javnemu delavcu. To je jasno, da ne. Ampak vam povedala pa primer, pravim, ki ti zaposliš nekoga preko javnih del, kaj se je zgodilo. In to se je zgodilo točno tu pri nas. Ne? Kolegica, ki je bila mentorica, je šla na malico in punca preko javnih del je ostala sama. Ne? V pisarni, pač, nas je bilo 6 tam, zdaj pa če eden je bil tam, ona je šla na malico, ne, tiste pa ure, in ta gospa je že bila, ni bila deklica, 50 let, ker je bila tik postojila, da bi pa vizal postajanje, pač prišla potem k nam, je stala sama. In kaj se zgodi, telefon se zvoni, ne? Ona dvigne telefon, mislim, pa telefon dvigne, dober dan, tukaj ljudska univerza, bla, bla, ne. In kaj, ne moreš verjeti, ne? Kliče točno ženska iz zavoda za zaposlovanje, ne? In reče, kdo ste pa vi, ne, ja, a niste vi prek javnih del? Rečem, ne. Zakaj ste dvignala telefon? Ja, ona prav, ja, sama. A sama ste? Ni bilo hujšega, ne? In potem mi ta razlaga, jaz sem skoraj že telefon dol spustila. In sem, ja, kaj pa je narobe, ne? Mislim, ženska pri 50, ne. Ja, ne, gledajte, gospod, vi imate pogodbo, kjer ne smete delati sama, ne smete tega, ne smete onga, ne smete onga, ne. Je pa če šla ona na malico, ne, direktorica je tam, no, jaz nisem bila več, že bila tu, je druga direktorica pa. In je bilo cel kraval, glede tega, ker je gospa pri 50 letih preko javnih del dvignala telefon. In zdaj mi ne bo rekel, da je to smisel javnih del. Smisel javnih del ali pa tega usposabljanja je, vi pridete, imate mentorja, ki vas seveda privaja, normalno, da so različne javne del, moramo se biti. Jaz zdaj govorim pač o tem dvigovanju telefona, sprejemanju ljudi, ki se pridejo vpisati v izobraževanje in tako naprej. Drugo je, če imaš neko odgovornost. Da ga ti pripraviš tega človeka, rabiš za telefon dvignati 3 dni, ne? Recimo, če je bolj počasni. In potem jaz mislim, da je ta človek usposobljen sam, da dvigne telefon, reče, dober dan, ja, a direktorico izvolite. Ampak po javnih delih ljudi ne sme niti tega narediti. On ne sme biti samo v pisarni. To vam hočem. In to se meni zdi takšen nesmisel, sploh če imaš človeka pri 50, pa prek javnih deli ne vem, ki je mlajši, ne vem, 18 let, ne, se pa strinjam, da če so pa javno dela takšne, ker ti nosiš neko odgovornost, da bi vi tam, ne vem, pač mogla neke stvari, ki lahko kazensko odgovarjate, karkoli, ne, je pa drugo. In večinoma delodajalci, jaz se strinjam, imajo to miselnost, zdaj 3 mesece tule sedel, zdaj pa zna, ne dela sam, ne. Kar se pa meni zdi slabo za tistega, ki dela preko javnih del, da se on samostojno začne odločati o stvareh, da se samostojno odloči za neko stvar, da se tudi prevzame konec odgovornost za neke stvari, ne. Še enkrat je pa res, če se javna dela takšna, da se lahko zgodi kakšna zadeva, takoj kazensko potem, to pa definitivno ne. Kakšne anomalije so, kakšne razlike so. Tako ste vi rekla, vi ste delala v 2 občinah, vse samostojno ste mogla odločiti verjetno in tako naprej, ne. Stvari mogoče, ki ni prav, ampak tu v tem našem primeru je bilo pa prav bizarno. Mislim, to je bil cel kraval potem bizarno, ne, ker je gospa dvignala telefon. Ne znamo, da delajo kontrole, recimo, pri nas pač osebno prišli. Ja, se vprašati, ja, delo vprašati, ali mi niso po telefonu pisali. Ne, to je čisto slučajno nekaj hotela informacije. Da sem povedala, da delam tiskaj odgovor, pisali, da pač No, to je drugo, ja, da pravljajo še kaj drugega, ne, ampak mi smo
recimo res zdaj za administracijo in to ženske to upravljali. In potem, mislim, to je, ampak jaz moram reči, da vsi, ki so naši so tudi imeli potem razgovor za zaposlovanje in so povedali, recimo, ena je bila zelo odločena, rekla, ja, jaz sem samostojno sedela tu in ne, in je potem rekla, pa vi ne smete po pogodbi samo delati. Je rekla, pa kaj vi mislite, da sem stara 5 let, rekla, jaz moram neko odgovornost prevzeti, rekla, jaz sem dosti stara, jaz hočem to, jaz sem delodajalca za skoraj že, ne. V bistvu, ti vidiš potem priložnost, da se izmraziš, na nek način v bistvu vidiš v tem upanje za naprej, da se čim bolj izkoriščaš. Ne, to izkoriščanje delodajalcev je. Ja, pa ta kontrola mora biti zdravo razumeti. Penja tlok pri brezvednih stvareh, bistvene stvari pa psi ne mara, ker so nevarne, ker bo žovo poglav, če boš šel v to. Jaz se strinjam z vami, to so reference za vas, oziroma tista, ki je zaposlen tam, ki seveda, da se izobraziš in tak naprej. Me tudi jezi to, da govorijo ljudje, potem se izkorišča se ne delodajalca, ki dela, recimo, ne vem, tam piše administrativno delo, on pa dela še pol kaj drugega, ne. So stvari, ampak da se jaz mislim, da se da to, če normalni delodajalci in pa normalni zaposlen dogovoriti, da to, mislim, da upravlja tista dela, ki so v pogodbi normalno in vse. Je pa res, da prije do predvsem to, da niste pa zaposlili več. Da ostaneš na cesti. To se mi zdi imaš glavno problem. Prej ste omenila tudi, da bi dala vprašanje glede tega kolobarjanja, da za 2 leti lahko nekoga naš nek javni del, ampak mene zanima, zakaj ti potem tistega človeka ne zaposliš in vzameš novega? Kakšen je argument? Če nimaš denarja, da ga zaposliš, ne? Ja. Ti nimaš denarja za plačilo njegovo, torej za splačo. To je izkoriščanje. Ja, glejte, zdaj pa tam, Meni ne? ni normalno, no? Če ti nekdo odgovarja, ga usposobiš, ga pa zaposliš, ne da država podpira, da ti spet nekoga na račun države vzameš in Ne, tu smo se mogoče narobe razumela. Ja, jaz se strinjam s tem, da delodajalec ne more nenehno izkoriščati, če se to razume. Ne more nenehno, ja, se strinjam, ne more nenehno izkoriščati. In to delajo, ne? Ja, ne moreš, ne? Mislim, prek javnih del, ampak ne enega in istega človeka. Ne, enega ja, ampak ne moreš, ne? Ampak zdaj pogledajte, situacija je takšna, da nekateri delodajalci je to edina možnost, da dobijo dodatno delovno silo, ker nimajo denarja za plače. In to je edina možnost. Jaz sem povedala v pravici, mi smo, ko sem jaz začela 2006 na ljudski univerzi, so bile 2. Jaz, tajnica, pofikus, 3. In jaz nisem imela denarja takrat, ker je bilo to zelo na cest, ta javni zavod, da bi zaposlila človeka, bilo pa je, kazal se je pa veliko dela. In ni bilo, jaz nisem imela financ. Nisem šla pač v javna dela. To je bil moj izhod kot delodajalcu, da jaz dobim človeka. Hvala Bogu se je potem, čez 3 leta zadeva obrnila, tako dalje, da sem lahko tudi potem zaposlila. Ne? Pa ne, da sem bila zdaj fair delodajalca, ampak jaz sem človeku takoj povedala že. Tako pa tako je pri nas. Če bo denar, bom zaposlila, drugače pa žal ne gre. Ne? Ampak, in smo potem tudi zaposlili, se tako sem povedala. Jaz se strinjam se, ne moreš nenehno, ampak nekaterim je to izhod v krizi. Poleg tega, mene samo moti ta zadeva, da če ti greš v usposabljanje na delovnem mestu za 3 mesece, usposobiš nekoga preko te sheme, zakaj ga potem ne moreš zaposliti v drugi shemi za leto dni, ki mogoče spet premostitveno, da potem pa ti le tega človeka zaposliš. Zdaj pa ti tega človeka za 3 mesece usposobiš, za točno določeno delovno mesto in potem mu rečeš, hvala lepo je nasvidenje. To je za mene še bom rekla bolj, ker če bi bila vse preko javnih del, bi mu njemu tudi, pa tudi verjetno vse, ne. Se pa strinja, da delodajalci tega ne bi smeli početi v nedogled, ampak to je izhod iz krize tudi za državo, ki kaže potem statistike, kako lepo pada število brezposelnih. Če ne bi bilo visoki, bi delodajalci veseljem vas zaposlili za enega. Plačo bi mu dal, ker si jo zasluži, ampak misliš pa vedno, koliko za državi, ker je javni sektor preveč. To sem prej rekla. Treba, a ne, te subvencije so nesmiselne. Mi znižimo te vse bremenine, kaj bremeni plačo,
In to so tiste prave subvencije, oziroma to je tisti pravi ukrep, in potem boš zaposlila, to sem vam prej rekla, in potem mi ne rabimo več, ne vem, tih kvazi schem. Moramo jih pa imeti, da Evropska unija da iz ESS, toliko in toliko denarja, in to je treba porabiti. Ne? In to so te scheme, to je ESS denar, Evropski socialni sklad. In jaz zato se tako spravim, znižite, to je treba narediti. Ja, in pol bomo zaposlovali, pa se bo zaposlovali v realnem sektorju, ne stav javnega uprava, ali piše pač. Definitivno, ja. Še kakšno vprašanje? Ja, potem bom se pa jaz na tem mestu zahvalila našim gostoma za ploden prispevek, no, pa da ste se vzela čas, da ste prišla. Pa tudi vsem vam, da ste se oddelili prvega